Dobar večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V nocojšnji oddaji župan z vami je z vami in z nami tukaj v studiju VTV vaše televizije. Župan občine Vojnik, ki mu voščim prav lep dobar večer. Dobar večer tudi vam in vsem gledalcem televizije Velenje. Povejte nam, gospod Branko Petre, za vami je nekako leto dni županovanja. Pred, bova rekla, slabim letom sva tule sedela in se pogovarjala po vaši izvolitvi. Leto je bilo naporno, je bilo takšno, kot ste ga načrtovali, kot ste si ga predstavljali, ali je bilo čisto drugačno? Če sem pošten, je bilo kar kaj drugačno, ne? Ker pravzaprav človek ne ve vse, kaj ga čaka. Pa mogoče je dobro, da je tako. Drugače pa res je, eno leto je hitro bilo okrog, ne? In, pač, ko enkrat si vržen v vodo, moraš plavati in ko pač plavaš, pa gre vedno v neko smer, ne? Tako jaz to, na to gledam. Je pa res, da je marsikaj, kar prej ne pričakuješ, te s tem županovanjem pričaka. Ne? Najprej me je seveda udarilo v glavo to administriranje, ki je na občini. Žal je tu administracije pol preveč, ampak se ga enostavno ne da izogniti, ne? Se moraš s tem sprijazniti. Drugo pa seveda treba si je na nek način z novimi sodelavci in pa z novim občinskim svetom spostaviti neko relacijo, nek odnos. In to je tudi tisto najtežje delo na začetku, ki ga moraš narediti. Ne, ni odvisno samo od tebe. Pa moram reči, da jaz upam, da nam je kar nekako uspelo z občinsko upravo se uspemo nekako ujeti, znamo delati v isto smer. Enako pa tudi z občinskim svetom. No, nekako smo tudi v tem sklicu ljudje, ki hočemo dobro za kraj. Praktično vsak svetnik je nekako temu prvenstveno dal prednost, politika se pa po volitvah kar malo umakne in pri nas se, hvala Bogu, je, no, tako da se da delati. Nova metla, če rečeva tako po domače, vedno malo po novem pometa, ampak pri vas je recimo to, kar ste rekli, sodelavci občinska uprava, ste kaj zamenjali oziroma so se sodelavci kaj menjali? Pravzaprav ne veliko. Ne? Jaz moram reči, da jaz nisem pristaš tega, da je edina prava rešitev, da moraš vse zamenjati, pa vse prejšnjo nekako okarakterizirati kot slabo. V občini se je že prej delalo dobro. Tudi jaz kot podžupan sem sodeloval v enem delu teh, bi rekel, aktivnosti in nekako mi ni blizu način, da moraš vse to spremeniti samo zato, da nekaj spremeniš. Ne? Jaz poskušam pač z mojim načinom dela, pa z mojim pristopom pač drugače delati in to seveda vsak je drugačen. Ni pa zato potrebno zdaj vse, kar rečete, je slabo. Smo pa morali narediti nekaj sprememb na režijskem obratu, ker pa stvari moramo na novo postaviti. A ne? Nam je šlo tudi malo na roko, da se tam določen del ekipe upokoji in to postavljamo zdaj nekako na novo. Medtem, ko pa kar se tiče pa dela, sem pa predvsem dal nekako našega človeka in njegove potrebe v prvi plan in vse ostalo podrejamo zdaj temu. Ne? Jaz nekako mislim, da občina ima dve naloge. Ne? Prvo je, da rešuje težave, ki jih imajo prebivalci, da jim pomaga pri tem, kaj so pač vezani ali na te neke upravne postopke ali pa na kaj druga. Drugo pa seveda, da proba imeti neko vizijo razvoja, ker za to je poklicana občina skupaj z občinskimi svetniki pa krajevnimi skupnostmi. In te dve naloge probam pač nekako čim boljše upravljati. Svojo funkcijo oziroma svojo službo župana občine Vojnik upravljate poklicno? Ja, jaz mislim, da pravzaprav taki občini, kot je naša, ki je nekaj srednje velikosti. Če hočeš dobro delati in to res, bi rekel, tako delati kot hobi varianto, ne moreš. A ne? In se mi zdi, da je potrebno, da to delaš poklicno, ker žal je to delo pač delo 7 dni v tednu. A ne? Tu se pač moraš nekako, če želiš poznati probleme in težave ljudi, moraš biti z njimi tudi ob sobotah, ob nedeljah, ko so prireditve, in nekako jim biti pač na razpolago in tega ne moreš delati, če si še nekje v drugi službi. Tisto polovičarstvo pa po navadi ne prinese pravih rezultatov. In tu in tam, da vas vsaj malo razbremeni, vam pomaga tudi podžupan? Ja, jaz imam dobrega podžupana, gospoda Štokojnika. Nekako sva se kar ujela. Na začetku je mogoče malo bilo strahu, a ne kako bo, ampak moram reči, da mi izredno lepo pomaga, da je tudi pripravljen žrtvovati kar veliko časa svojega energije.
Tako da kar nekako nama gre. Občina Vojnik, ste rekli, da je tako srednje velika, ima približno 8800 prebivalcev. S čim se v večini ukvarjajo vaše občanke in občani, torej s čim si služijo kruh? Je tukaj podjetništvo, turizem, gospodarstvo, kmetijstvo ali vsega po malem? Pravzaprav je pri nas vsega po malo. Občina je res ta srednje velika, ne? Ampak tisto, kar je pri nas značilnost, je to, da rastemo vsako leto. Mi smo se po prvem mandatu razdvojili z občino Dobrna in danes imamo pravzaprav več prebivalcev, kot smo jih imeli takrat skupaj z Dobrno. To kaže na to, da je okolje pri nas zanimivo za priseljence, da je kvaliteta življenja, kvaliteta bivanja dobra, imamo zelo ohranjeno naravo. In to seveda privabi na nek način tudi ljudi. Drugo je pa tudi, da pri nas nekako še vedno ta društvena dejavnost, ta, bi rekel, vsebina, ki jo ljudje nekako poleg tega, da pač bivajo v nekem kraju, dodajajo, je zelo razvita in to dela občino dobro, zanimivo. Kar se pa preživljanja tiče, je pa tako, da v bistvu neke velike industrije nimamo. Pa če sem čisto pošten, si je ne želimo, ker ta velika industrija sabo prinese tudi obremenitve okolja. Zelo se pa trudimo in spodbujamo vsako podjetništvo, ki ne degradira okolja, ki je na neki pošteni bazi. Trudimo se tudi z kmetijstvom, da bi ljudje ostali. Naša občina je na nek način hribovita, taka razgibana. Mi si želimo, da ljudje se ne bi izseljevali iz teh krajev in vsi živeli v nekih centrih. Tako da spodbujamo tudi dodatne dejavnosti na kmetijstvo, na kmetijah, kmetijstvo, da bi na nek način se ne zaraščala naša pokrajina, da bi se turizem na kmetijah razvil. Pač kolikor nam uspe, ne, tudi poskušamo nekaj z uspodbudami za kmetijstvo, za tudi podjetnike, niso to neki veliki denarji, ampak vedno nekaj se najde tudi za to, da probamo pomagati, da ljudje lažje svojo dejavnost opravljajo. In recimo je v občini Vojnik možnost, na primer, priseljevanja, to pomeni, imajo ljudje, ki bi mogoče prišli od drugod ali domači, ki želijo ostati, možnost gradnje? Ja, imajo. Mi imamo zdaj pravzaprav čist proti koncu tudi prostorski načrt, ki ga že kar dolgo delamo, 9 let že traja ta postopek, tako da smo nekako proti koncu tega in računam, da bomo konec leta lahko odlok potem tudi sprejeli. Tako da nam na nek način omogoča še dodatno prostor za gradnjo. Imamo tudi nekaj že izgrajenih kapacitet, podjetje MIK je naredilo kar eno lepo naselje stanovansko. Imamo žal tudi eno nasedlo, tako naložbo v stari šoli v Vojniku, kjer je 42 stanovanj, podjetje je žal šlo v stečaj in je zdaj to prenešeno na slabo banko, ampak je zopet neka priložnost za potem, ko bo urejeno, da se ljudje lahko doselijo in da imajo kar primerne bivalne pogoje. Imamo pa tudi za stanovanjsko gradnjo še v bistvu na Konjskem, kar je en kompleks, ki je preko zasebnega podjetja že pripravljen za stanovanjsko gradnjo, pa tudi občina še ima nekaj zemljišč, parcel, tudi na tem Konjskem, na hribu nad Vojnikom, tako da, da so možnosti. Ne? Razvija se v Novi Cerkvi in ta podroben prostorski načrt poleg že obstoječega naselja. Tako da mislim, da bo kar še naprej tudi z tistim, ki bi želeli k nam priditi in graditi, pri nas omogočeno. Kaj pa neprofitna stanovanja, tista so vedno po eni strani zelo dobrodošla, po drugi mogoče... Neprofitnih stanovanj imamo nekaj. Moram pa reči, da tudi, da bi se zelo se pohvalili s tem, koliko veliko imamo, pa da imamo vse potrebe na tem področju rešene, žal nimamo. Se pa trudimo, da bi pač stvar tudi malo izboljšali. Zdaj imamo trenutno v teku en projekt v Novi Cerkvi, kjer imamo stavbo, ki je v lasti občine in je v preteklosti bila pravzaprav stanovanjska zgradba, zgrajena pred 80 leti. V njej je tudi pošta, v njej je tudi krajevna skupnost in trenutno glih teče načrt na nek način obnove te stavbe in celo stavbo bomo namenili praktično za potrebe mladih družin. 9 stanovanj bo v tej stavbi, v letošnjem letu bomo izvedli en prizidek.
Izvedli smo tudi že projekt, tako da imamo pripravljen projekt, tudi občinski svet je načrte že potrdil. V teku je tudi razpis za neprofitne stanovanje, s tem, da mi imamo letos to tako narejeno, da imamo enoten razpis, potem se pa znotraj tega razpisa oblikuje lista mladih družin, ki bi najprvenstveno reševala se potem na tem objektu. Teda poskušamo pač znotraj možnosti narediti, a ne, žal je pač financiranje občin tako, kot je, dost negotovosti, predvsem pa v bistvu na nek način stalno nalaganje dodatnih nalog, pa tudi pri nas žal socialna vprašanja postajajo vsak dan večji problem, ker denar, ki ga za to namenjamo, je vsako leto večji, ampak za ljudi je treba poskrbeti in tu sploh ni vprašanje, ali bomo ali ne bomo, to moramo. Ste pa, zanimivo, se lahko ponaša občina Vojnik z nazivom, da ste mladim prijazna občina, da ste čebelam prijazna občina, torej tako kot ste rekli, morda si tudi zato ne želite kakšne velike industrializacije, da se trenutno borite oziroma ste kandidatka za občino po meri invalidov. Zakaj recimo, kako si občina pridobi naziv mladim prijazna občina? Ja, v bistvu to je vedno, pri vseh teh zgodbah je tako, ne, da moraš najprej narediti nek akcijski načrt, ker si zadaš določene naloge, določene cilje, ki jih moraš pa potem skozi izvajanje tega nekako izvediti in pa seveda potem se to na nekem razpisu preveri, ali je občina to naredila, ali to izvaja. Pa vedno je tudi tako, ne, da ko naziv dobiš, to ni naziv za vedno, ampak ga moraš vsako leto nekako z novimi aktivnostmi, z novimi vsebinami dopolnjevati. Tako da zdaj, če gledamo recimo mladim prijazna občina, to je naš osnovni cilj, ne, da mladi v naši občini nekako ne bi izgubili tega upanja v to, da se da narediti, ne, da se ne bi odmaknili od skupnosti, da jih čim bolj želimo pritegnati k delu ali v društvih ali v nekih občinskih nalogah, v športnih aktivnostih. Nekako želimo pač, da bi mladi že od res te rane mladosti naprej poskušali živeti čim bolj s krajem, čim bolj tudi se te vrednote naj bi na njih prenesle. Ne. Kar se tiče čebelam prijazna občina, je to pač tako, da imamo dobro razvito čebelarsko društvo, ki pa potem s svojimi aktivnosti, s svojim delom pač spodbuja določene stvari. Ne? In eno so sami čebelari, drugo so pa recimo na vseh šolah potekajo čebelarski krožki, na dveh šolah imamo že šolske čebelnjake, učne in to pač nekako potem prenašamo na mlade ne samo veščino čebelarjenja, ampak tudi zavedanje, da je varovanje okolja ena pomembnih dejavnosti za to, da čebele sploh lahko živijo. Ne? In to so pač take stvari, ki počasi dajo tisti želeni efekt. Kar se pa invalidov, občina po meri invalidov tiče, to pa dela Združenje za delovne invalide. A ne? In to je zelo podobno. Pred dvemi leti smo napisali prvi akcijski načrt, ustanovili ta akcijski svet in pač se izvajamo te naloge, ne, in nekako poskušamo pač na večjih področjih delovati, da eno je, da se sploh sami zavemo, da so ljudje z nekim hendikepom med nami, da se to lahko vsakemu zgodi. Potem pa tudi, da poskušamo nekako reševati probleme, ki jih imajo, ne, tako da delamo recimo na področju urejanja teh arhitektonskih ovir na pločnikih, na dostopih do šole, vrtca, ne vem, tudi občinske stavbe. Da, v bistvu smo, ne vem, dve slušne zanke recimo montirali v dve naši cerkvi, v Novi cerkvi pa v Vojniku. In to poskušamo pač delati čim bolj skupaj z našimi ljudmi, tako da recimo, ko smo te zanke montirali, je bilo na koncu tako, da je pač občina prispevala denar za opremo, samo inštalacijo so pa dale kar župnije, ne? In tako poskušamo pač vsi skupaj narediti čim več. Ne? Drugo delamo na tem, da se med sabo društva tudi poznajo, da ne vem, vemo, kako slepi delujejo, kako gluhi delujejo, kako imajo organizirano svoje življenje in s tem pač poskušamo prenašati v bistvu njihove težave tudi drugim, ki se s tem mogoče nikoli ne srečamo. Ne? In če sem jaz pošten do sebe, dokler ne vidiš, kakšen problem je, ne vem, nekomu, ki ne more z vozičkom na pločnik,
mogoče se tega ne zaveš, ne? Ampak ko ga pa vidiš, ko vidiš, da je pa to njemu res nemogoče, pa zelo hitro veš, da se je treba potruditi, pa tudi kako klančino več narediti. Preko sva se pogovarjala, ste rekli tako z enim res ponosom, da v občini deluje 51 društev in da se gotovo najde tudi za kakšno prireditev ali kakšno proslavo nekdo, ki lahko od domačih umetnikov, izvajalcev kaj pripravi. Ja, to je res, ne. Mi imamo res 51 delujočih društev. To je sicer na vseh različnih področjih, a ne, imamo, ne vem, 5 gasilskih društev. V vsakem krajovni skupnosti imamo, ne vem, kulturno društvo, ki ima še svoje podsekcije, imamo humanitarna društva, Karitas, Rdeče križe in to vse skupaj pač z športniki, z vsem tem pač prinese to, a ne. Ampak jaz smatram, da je delovanje društva, ti ljudje, ki praktično zastojn delajo nekaj za dobro, so ljudi, pa tudi za sebe, a ne, da nekako tako svoj hobi nekako skozi to izživijo, da je to naša največja vrednota in kvaliteta. Se bivati v občini, to je možno vse posod, a ne, ampak tam, kjer pa ljudje živimo drug z drugim, je pa to boljše. In jaz verjamem, da v občini Vojnik imamo to dobro razvito, da se tudi vsi trudimo za to, a ne, mi se trudimo tudi, da nobeno društvo, ki deluje, ne ostane čist brez sredstev, da vsakemu nekako poskušamo pomagati, nam pa to bogato vrnejo skozi njihovo delovanje. Tudi zdaj smo imeli občinski praznik, nastopajoči na občinskem prazniku so bili samo domači. Pa je kljub temu bila proslava po mojem oceni zelo, zelo dobra. Tudi športnike imate. Včasih smo kar začudeni, ko recimo slišimo, da prihajajo skakalci iz Vojnika. A ne, si ne bi predstavljali, da je lahko recimo pri vas tako uspešno skakalno društvo, pa košarkar, skratka, lepo telovadnico, športno dvorano. Ja, to je posledica tega prizadevanja. Ne? Res tako ste omenila, mi imamo smučarske skakalce, ki so med prvih, mislim, da 5 ali 6 v Sloveniji. Kljub temu, da nimajo nekih vrhunskih pogojev, ampak imajo ljudi, ki to s srcem delajo in potem pač ustvarjajo zraven sproti neke boljše pogoje. Potem imamo košarkaše, ki so praktično v vseh teh šolskih ligah zelo dobri in so letos, ne vem, tudi na državnem prvenstvu dosegli 3. mesto, kar je za eno občino kot Vojnik zelo, zelo velik uspeh in je to pač posledica enega dobrega sistematičnega dela skozi daljše obdobje, dela trenerjev, ogromno dela staršev, ki vložijo v to ne samo čas, ampak tudi veliko denarja, da to rata. Imamo nogometaše, imamo judo klub, imamo plezalce, pač poskušamo na nek način biti čim bolj široki, ker se zavedamo, da pač imajo različni ljudje različne interese. S tem pa tudi seveda ta športna infrastruktura se je dograjevala, tudi vedno smo razmišljali o tem, da ko smo gradili telovadnico v Vojniku, da telovadnica ni samo za šolo, a ne, niti si ne moramo privoščiti, da bi to bila samo za neke prireditve, ampak je neka taka večnamenska zgodba, ki dopoldne sicer pokriva vse, kar potrebuje šola, popoldne pa poka oči od vseh društev, ki tam pač potem imajo svoje aktivnosti in ko to vidiš, potem veš, da si naredil pravo stvar, ne, da je to nekaj, kar je kraj potreboval. Verjamem pa tudi, da ti otroci, ki grejo skozi to, se lažje potem v tem svetu tudi znajdejo, imajo neke delovne navade, imajo neke tudi želje po uveljavitvi, po uspehu, neko konkurenčnost, bi rekel, v tem prostoru s tem zagotovimo njim. To pomeni, recimo, če samo stavek ali dva še okrog te vaše športne dvorane oziroma telovadnice, da je res večnamenska in da pomeni postane srce enega dogajanja v kraju. Ja, dejansko, v bistvu, osnovni namen je dejansko šport, a ne? Ampak k temu športu pridejo potem tudi prireditve. Mi pač trenutno si ne moramo privoščiti izgradnjenega velikega kulturnega doma, imamo takega z 180 sedeži, za eno resno veliko prireditev je to premalo, takrat pač telovadnico preuredimo, je tudi zasnovana tako in to telovadnico pa pride tam tudi do 1000 ljudi lahko, a ne. Tako da pač si tu pomagamo, vemo, da mi pač ne moramo imeti vse, kar imajo velika mesta,
pa tudi si ne moremo potem vzdrževanja privoščiti. Tudi, če bi jih zgradili, jih ne moremo potem skozi vzdrževati. Tako da probamo biti tu realni, ne preveč želeti. Tisto, kar pa naredimo, pa probamo premisliti, pa potem s tem čim bolj živeti, da je res od tega čim več koristi. Frankolova nova cerkev, Socka, še kakšna recimo ta krajevna skupnost, ki deluje tako zelo samostojno, bova rekla, pa vendarle v sklopu občine? Ja, mi imamo tri krajevne skupnosti. Vojnik, ki je največja in je po številu prebivalcev približno polovica občine. Potem pa še dve, Nova cerkev in Frankolovo. Malenkost večja je Nova cerkev, Frankolovo malo manjše. Potem so še pa taki kraji znotraj tega, kot je Lemberg, kot je Socka, kot so Bovše, pač v bistvu ne taki zaselki, ki nekako potem tudi funkcionirajo kot neka vaška skupnost. Organizacijsko imamo pa tri krajevne skupnosti. Prihaja recimo tako med njimi kdaj do kakšne ljubosumnosti, da se je pri njih več naredilo kot pa pri nas? Je, to je skos, ker v bistvu svetniki, ki prihajajo iz različnih teh krajev, seveda želijo za svoj kraj največ. Ampak tisto, kar se mi zdi, da je dobro pri nas, je to, da se poslušamo. Mi smo občina, ki finančno gleda, ima proračun tam med 6 in 7 milijonov evrov, in tu ne moreš narediti vsega naenkrat. In nekako se zna dogovoriti, pri nas se znamo dogovoriti, da ko delamo pač eno večjo investicijo v enem kraju, takrat druga dva kraja ne moreta istočasno imeti iste investicije. Ampak se pa potem ve, naslednjič pa je nek drug kraj na vrsti, ampak na tak način je v preteklosti bilo izgrajeno večino velikih stvari v naši občini, ki jih drugače nikoli ne bi mogli. Imamo konec koncu nov vrtec, novo šolo v Vojniku, novo športno dvorano v Vojniku, novo športno dvorano v Novi cerkvi, novo šolo v Socki. Uredili smo prizidek Frankolovi šoli in pa uredili telovadnico v Frankolovem. Nikoli tega ne bi naredili, če ne bi bilo sloge med svetniki. Ta sloga nas je pa pripeljala do tega, da so pa na koncu tudi malo večji projekti lahko realizirani. Če se pa kdaj krešejo mnenja, je pa to koristno, če so mnenja pozitivna, ne? Prav je, da si povemo, prav je tudi, da vsak pove svoje mnenje, ampak na koncu je tista modrost, da znamo prisluhnuti tudi drugemu, pa za tega imamo več, ker drugače, če bi to vsak vlekel samo na svojo, bi na koncu ta majhna sredstva tako razdrobili, da ne bi šlo. Seveda pa vzdrževanje cest, ne vem, krpanje asfaltu, nova asfaltiranja, to pa delimo in delamo po vseh krajih nekako pač po potrebah, to pa ne čakamo, zdaj asfaltirali bomo samo Vojniku, ne pa Novi cerkev, pač znotri sredstvo nekako razdelimo ta denar, pa naredimo tisto, kar bi se najbolj dalo. Preden morda čisto konkretno predstaviva določene investicije, ki se sklepajo oziroma ki tečejo. Prihodnji teden je podelitev vsakoletnih nagrad v akciji Moja dežela lepa in gostoljubna. Frankolovo je nominirano za priznanje v kategoriji vaških jeder. Kaj pričakujete? Ja, pričakujem to, da smo med nagrajenci, ker smo med prve tri prišli. Zdaj, kako se bomo točno uvrstili, ne vem. Tekmujemo v kategoriji, kaj so še kok in pa merezige. Bomo videli, v torek bo vse znano zvečer, ampak jaz sem ponosen, da smo sploh prišli tako daleč. In to je tisto, kar pač tudi komisija, ki je to ocenjevala, je pač videla tudi neke napore v tem, da se trudimo, da bi kraj izboljšali, da bi pač dodatne vsebine naredili in bomo videli v torek, ne morem nič reči, ker ne vem, kako bo, ampak že to, da smo med prve tri prišli, mislim, da je kar uspeh za nas. V občini Vojnik se kar veliko investicij dogaja, kljub časom, ki morda temu niso najbolj naklonjeni. Tista največja je zagotovo izvajanje projekta zagotavljanja poplavne varnosti na porečju Savinje. Lokalni ukrepi v občini Vojnik, kje so, kako tečejo? Ja, to je pravzaprav največja stvar, ki se v občini dela. Je pa to projekt, ki ga vodi Ministrstvo za okolje in prostor. V občini je zdaj v bistvu v zadnji fazi ta projekt, odnosno izvajamo zadnji del. Najprej so bili narejeni nasipi skozi Vojnik, potem so bili narejeni protipoplavni nasipi v Spodlem Arclinu.
suhi zadrževalniki pri Tomažu. Zdaj se dela še pa zadnji del, ko se poveže suhi zadrževalnik Tomaž z strugo Hodinje, tako da se nekako izognemo nevarnosti teh zalednih vod. Istočasno pa seveda, ker imamo v sistemu kanalizacije vse to speljano v en potok, zdaj ločujemo tudi kanalizacijo od te vode, ki priteče iz Tomaža, kar pomeni, da bomo v Vojniku s tem projektom pridobili tudi eno ureditev kanalizacije, ki se pa potem naprej steka na čistilno napravo v Škofji vasi. Tako da ti protipoplavni ukrepi so pravi v pravem času. Absolutno. Vojnik je bil v preteklosti velikokrat izjemno poplavljen in to celo območje dol do Škofje vasi. Tako da to bo v Vojniku pomembno izboljšalo našo kvaliteto življenja. Mi smo hvaležni, da se država v tem angažira. Da je pa na projektu bilo veliko težav, pa vemo, se je o tem veliko govorilo, pisalo. Tudi projekt mogoče ni tekel tako, kot bi si predstavljali, da bi naj pa se zamuja, ampak tisto, kar je za nas najbolj pomembno, je to, da trenutno teče v smeri dokončanja. Ko sva se dogovarjala za oddajo, običajno župane vedno poprosimo, da s seboj prinesejo eno sliko, eno umetniško delo, ki jim morda osebno kaj pomeni. Vi ste prinesli ne po naključju s seboj grad Lemberka, ne? Ja, res je. Prinesel sem ga čist z namenom. To je res eno umetniško delo, ki je nastalo v sodelovanju z slikarji. Ampak meni to niti tukaj ne pomeni osebno, kakor mi pomeni to moj ognjeni krst, kar se tiče težav, ki nastopijo pri županovanju. Nam se je v februarju zgodila naravna nesreča. Pod tega gradu so se skale zvalile med prebivalce v Lembergu in so bili res močno ogroženi. In takrat smo nekako poprosili za pomoč tudi ministrstvo za okolje in prostor in moram reči, smo bili uspešni. No? In v petek imamo zaključek projekta, danes imamo ta pobočje nekako urejeno, zavarovano in zato sem prinesel grad, ker je dejansko en uspeh, ki je na začetku grozno slabo zgledalo. Ne? Na začetku je to bila katastrofa, ki nismo res ne vedeli, kako se bomo sploh lotili, ker občina si enostavno take sanacije sama ne more prevoščiti. Moram pa reči, da tukaj smo pa bili deležni pomoči. Smo sicer dodali svoj delež, ampak eno je, če daš 70 000 evrov, drugo je pa, če daš 300 000 evrov. Takrat se je veliko govorilo, da je bila sanacija tega gradu oziroma preurejanje, ki jo je prevzel v roke zasebnih, da ni bila ta prava, da ni bilo vse v redu. Ja, vse to je bilo res, da se je o tem izredno veliko govorilo, ampak to ni res. Na gradu se sicer izvajajo ta dela sanacije, ampak ta del, ki se je tu zgodil, je pravzaprav posledica pač procesa v naravi. To so nam potrdili tudi geologi, ki so to šli potem preiskati. Grad je pač tak, kot je. On je 800 let že tam. V tem času je imel boljše pa slabe čase in žal časi tam od leta 45 pa do zdaj, ko je to prevzel zasebnik, so za ta grad bili izredno slabi časi. Ta grad je takrat začel propadati in je izredno daleč ta propad prišel. Medtem, ko ta podor skalni je pa čist posledica naravnih dogajanj naravi. In se je pač zima, voda, mraz, vse to nekako znašlo. Tudi leto, ki je bilo za nami takrat, je bilo izredno deževno leto, ki je pač naredilo se to, da so se skale odvalile iz tega pobočja. Niso padle iz gradu, ampak iz pobočja, okoli gradu. In tudi zdaj to, ko smo sanirali, mi nismo delali nič na gradu, ampak samo na pobočju gradu. Tako da, zato ni bil kriv lastnik gradu, ki se trudi z obnovo gradu. To je bil pa čist naravna nesreča. In zdaj, rekli ste, v petek zaključujete, pride tudi ministrica? Ja, potrdila je udeležbo gospa Irena Majcen, pa s svojimi sodelavci, ki delajo tam na področju plazov. Tako da jaz upam, no, da bomo lahko se nekako oddolžili jim z eno zahvalo. Hkrati pa tudi dali v svet eno informacijo, da v naši državi ni vse tako črno. Vse imamo res veliko problemov, ampak
Včasih so pa tudi svetle točke in ta naša sanacija je v kar eni veliki nesreči dobra rešitev, ker tega drugače nikoli ne bi bilo, če ne bi se to zgodilo. Kako je recimo v vaši občini z vodo oskrbo, z vodovodi? Tu moram reči, da imamo stanje sorazmerno dobro urejeno. Mi imamo vodovod, ki nekako prihaja iz Vitanja in pa črpališče NV v Frankolovem. To upravlja za nas javno podjetje Voka, ker je občina tudi soustanoviteljica. Imamo še pa vedno nekaj zaselkov, kjer pa nimamo priključene na ta vodovod. Predvsem v segmentu Nove Cerkve, Lemberga, Socke, ker še imamo te vaške vodovode, ker je pač neka skupina vezana na neko zajetje, nek lokalni vodovod. Zdaj mi se trudimo pač vsako leto nekaj postoriti, zdaj ne moremo narediti vsega naenkrat. Letos smo dokončali vodovodni sistem na Tomažu, ki smo ga gradili kar zadnjih nekaj let. Tako da smo zadnji odsek letos dokončali in imamo zdaj sistem na Tomažu končan. Čakajo nas pa še kar nekaj okrog Brc, Rove, Stražica, Hrenova, Lemberg. V glavnem. Dela ne bo zmanjkalo, ne. Še mogoče za en mandat kandidaturo. To bo pa ljudje povedali. Ena izmed investicij takšnih, ki morda niso ne vodovod, ne kanalizacija, so pa pomembni za mogoče dušo, za dobro počutje prebivalcev, obiskovalcev, je Park Frankolovo. Ja, Park Frankolovo je eno prireditveni prostor, ker se zelo veliko kaj dogaja. Mi smo v preteklosti iz projekta LIDER uspeli zagotoviti denar za ureditev enega novega paviljona, ki omogoča v bistvu ne društvene prostore, tam je tudi kuhna in je za prireditve pravzaprav en prostor, ker lahko različna društva pripravijo potem te prireditve. Pred tem paviljonom je pa v parku ena površina makadamska, kjer postavimo običajno šotor ob teh prireditvah in je seveda prireditev kar težje izvajati na taki površini. Zdaj smo se nekako odločili in uskladili tudi z Zavodom za varstvo naravne in kulturne dediščine, tako da zdaj urejamo ta park. Hkrati pa seveda, ker ko enkrat položiš asfalt na površine in to, moraš urediti še kanalizacijo in to, in to delamo zdaj istočasno, tako da bi zagotovili dejansko potem ta del urejenega prostora, ki ga ne bo treba čez eno leto spet kupati pa prenavljati. Ne? In to zdaj teče tudi en del kanalizacije v samem centru Frankolovega, druga faza, ki bo za sabo potegnala tudi to, da bo asfaltna površina na tem delu ceste nova. To je, jaz računam, ko bomo nekaj konc leta končali te, bi rekel, aktivnosti z temi deli, da bo Frankolovo imelo zopet en lep izgled in da ta nagrada, kakršnakoli že pač bo, bo imela odzadi tudi en lep kraj. Če recimo se nam zdi, da je to drugotnega pomena, ko se pa v tej situaciji znajdemo, pa vemo, kako zelo pomembna je poslovilna vežica, ko recimo se nekdo odloči, na kakšen način morda želi se posloviti od svojca, od prijatelja. Kako je s tem, recimo, pokopališče Vojnik, poslovilna vežica, raztros pepela je možen v Vojniku? Trenutno še ne. Mi imamo v bistvu 4 pokopališča, s tem, da Nova Cerkev, Frankolovo in Črešnice imamo stvari kolikor toliko urejene, imamo tudi te poslovilne prostore. V Vojniku pa imamo vežico, ampak ta vežica je potrebna dejansko ene sanacije, dograditve enega prostora poslovilnega, pokritega pred tem, enega nadstreška. In v sklopu teh aktivnosti delamo tudi prostor za raztros pepela. V bistvu imamo že projekt narejen, imeli bomo tam 600 kvadratnih metrov prostora. Zdaj kaže v bistvu razvoj pogrebnih dejavnosti, da nekako ta raztros pepela vsak dan bolj prihaja do neke uveljavitve in v občini bo pač samo v Vojniku to omogočeno. Tu smo tudi malo
se obrnili na mestno občino Celje. Jaz upam, da nam bo v drugem letu tudi prisluhnala. Mi imamo situacijo takšno, da v Vojniku imamo približno polovico pokopov iz naše občine, polovico pa iz krajevnih skupnosti Škofja Vas in Ljubečna, in bi pač skupaj poskušali malo združiti moči. Jaz upam, da nam bo to uspelo, pa da bi to dokončali, ker je pa zelo potrebno. Investicije, ki vas čakajo, teh je veliko, pa mogoče omeniva tiste največje, gotovo ureditev trga Vojnik, pa mogoče vrtca na Frankolovem, kakšne kanalizacije. Ja, zdaj načrtov imamo še veliko, zdaj denarja imamo pa bolj malo. Dejstvo je, da mi v Vojniku moramo nekaj narediti s trškim jedrom. Zdaj smo se skupaj združili v konzorci, mislim, da 11 občin, ki pač poskušamo reševati isti problem. Zaenkrat delamo na projektih, delamo na iskanju sredstev. Imamo potem v bistvu na področju kanalizacije še čistilno napravo Nova Cerkev, kamor še imamo vedno premalo vezanih teh populacijskih enot, tako da delamo tudi projekt za razširitev tega omrežja. Drugače pa so stvari, ki so povezane z vrtci, zelo potrebne v Frankolovem. Tam imamo vrtec z tistih 50-60 leta, ko smo to montažno pogradili, ki je v slabem stanju, ki ga ni praktično možno kvalitetno sanirati, tako da imamo kupljeno že zemljišče za nov vrtec. V naslednjem letu verjetno bo potrebno pripraviti projekte, potem bomo pa videli, kako bo z financami, ampak tam rabimo nov vrtec. V Vojniku rabimo nov kulturni dom, imamo tudi že neke načrte. Pač kulturni dom ni tako pomemben kot vrtec, zato bo tak redosled tudi nekako moral biti. Je pa res, da odvisno tudi od tega, kje bomo lahko našli kakšna dodatna sredstva. Tako da, teh želja, jaz pravim bolj potreb kot želja, je kar nekaj. Pač, če bomo šli po sistemu vsako leto nekaj, jaz mislim, da bomo tudi kaj naredili. Ste pa že omenili ta stanovanja za mlade v Novi Cerkvi. Ja, to je ena stvar, ki bi jo v naslednjem letu začeli. Urejali bomo, pa, mislim, začeli bomo letos bomo naredili prizidek, potem bomo pa urejali nadstropje po nadstropje, v skladu z sredstvi, ki bomo imeli za to na razpolago. Ko sva načrtovala vdajo, smo se nekako pogovarjali, da se nam bosta v drugem delu pridružila dva gosta. Namreč pred kratkim ste praznovali občinski praznik in tako kot se za občinski praznik spodobi, podelili tudi kar nekaj priznana. Ne? Ja, res je. Mi podelimo vsako leto grbe, enega zlatega, dva srebrna in tri bronaste. Danes se nam bo ta pridružila prejemnika srebrnih grbov, gospod Čretnik in pa gospod Brce. Zdaj, naš zlati nagrajenec je bil pri vas gost v ponedeljek, tako da smo ga tokrat pustili doma. Pač jaz vedno pravim, največje bogatstvo občine Vojnik so naši ljudje. In prav je, da se jim po občinskem prazniku nekako zahvalimo za tisto njihovo delo, pa da jih tudi na nek način nagradimo z možnostmi, ki jih pač imamo, a ne, te nagrade niso denarne, mislim pa, da so zelo pomembne in da jih tudi ljudje z velikim ponosom potem sprejmejo. Pa bomo se prepričali, ko se bo ta gospoda pridružila. Zato, da se boste lahko pridružila, si bomo ogledali en glasbeni spot, ki pa tudi ni izbran po naključju, a ne? Ne, izbran je v bistvu zopet iz tega, bi rekel, nabora letošnjih nagrajencev, in sicer, če bo režija tako naredila, kot smo dogovorjeni, bi bile to Vesele Štajerke, ki so letos prejele priznanje župana za 20 let ustvarjanja na glasbenem področju. Torej, si bomo, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, zdaj le privoščili nekaj lepega z Veselimi Štajerkami, medtem pa se nam bosta v studiju pridružila gospod Egidi Čretnik in gospod Drago Brecl. Ko srečeš me na cesti, navadno sem dekle, vsakdanjimi problemi, ubadam se kot vse. Zdaj tudi drugi služba, mi dela ta skrbi, zvečer pa dobra družba, me čisto spremeni. Na oder se postavim in vzamem instrument, sedaj pokaže pravi, sem moj temperament. Na odru smo kot eno, pod odrom prav tako, pa v režim
imamo še eno poskočno pulpico. Mi smo navihane, a to ni vse. In mi smo štajerke, a to ni vse. Ko skupaj stopimo, se žur začne, ta prave štajerke smo mi navihane. Mi smo navihane, a to ni vse. In mi smo štajerke, a to ni vse. Ko skupaj stopimo, se žur začne, ta prave štajerke smo mi navihane. Zvečer pa dobra družba me čisto spremeni. Na poder se postavim in vzamem instrument. Sedaj bo kaže pravi vse moj temperament. Na odru smo kot eno, pod odrom prav tako. Pa vrežimo še eno poskočno pulpico. Mi smo navihane, a to ni vse. In mi smo štajerke, a to ni vse. Ko skupaj stopimo, se žur začne, ta prave štajerke smo mi navihane. Mi smo navihane, a to ni vse. In mi smo štajerke, a to ni vse. Ko skupaj stopimo, se žur začne, ta prave štajerke smo mi navihane. Da prave štajerke smo mi navihane. Mi smo navihane, a to ni vse. In mi smo štajerke, a to ni vse. Ko skupaj stopimo, se žur začne. Da prave štajerke smo mi navihane. Da prave štajerke smo mi navihane. Verjamem, da so nam dekleta polepšale večer tako in drugače z glasbo in... Ja, ja, tako in drugače. Ja. Pa še dve skupine smo videli. Tako, ki sta obe vaši. Naši. Tako. Zdaj pa v studiju prav prijazno pozdravljam in čestitam za nagrado, torej srebrni grb občine Vojnik, gospodu Egidiju Čretniku in gospodu Dragu Breclu. Dobro večer, dobrodošla. Dobro večer. Kako se človek počuti kot nagrajenec, gospod Čretnik? Perfektno, super. Lahko rečem, da je to, da sem vesel, da so opazili tudi nekateri to delo in me predlagali za to visoko priznanje. Moram pa reči, da to je zasluga, lahko rečem, celega društva, gasilskega društva Socka, ker se veste, v gasilstvu samo eden ne pomeni veliko, treba je delati z roko v roki in jaz vedno pravim, v slogi je moč in to se tudi pokazalo na dosežkih, tako na objektih, opremi in pa organizaciji, ki jo ima naše društvo v Socki. Gasilci vemo, da ste zlati fantje in tudi vaše gasilsko društvo Socka je že bilo deležno priznanja, ampak eden pa je tisti, a ne, ki potegne naprej, ki izstopi iz tega zlata, bova rekla, no? Ja, sigurno. Naše društvo je leta 2006 ob 75-letnici že prejelo srebrni vojniški grb za svoje dolgoletno delovanje. In moram reči, da smo tukaj nekateri, ki smo takrat vodili društvo, pač skušali leč naprej, pridružili so se nam drugi. Tukaj bi, ne morem mimo tega, da se spomnim našega žal prekmalo preminulega poveljnika in kasneje častnega poveljnika Vikija Božnika. Njegova zasluga, njemu gre zasluga za velike pridobitve v našem društvu, ko je naše društvo vodil kot poveljnik polnih 10 let.
pa tudi ostali in mislim, da vsi skupaj smo dosegli to, kar danes društvo je in smo ponosni na svoje dosežke. Tako zelo zanimivo se mi je zdelo v obrazložitvi vaši ena beseda, da ste dobrosrčen in poslušen za pomoč. Skušam se potruditi, da bi človek ustregel čim večjim ljudem. Zdaj vemo, da čisto vsakmu vedno ne moreš ustreči, ampak se pa trudiš, da bi lahko čim večjim, oziroma vedno je treba sklepati neke kompromise, kot veste, v društvu, pa tudi druge v vsakdanjem življenju. Interesi, želje so različne in to je treba nekako usklajevati in jaz mislim, da v našem društvu nam je to uspelo, da kljub temu, da so različne razlage, pogledi, to da neko novo težo, neko dodano vrednost, če lahko tako rečem. In na koncu se te stvari uskladijo in skupaj dosežemo lahko zopet nekaj več. 18 let aktivni gasilec pomeni, da to postane način življenja, način razmišljanja. Ja, sigurno. Ne znam si več predstavljati življenja brez gasilstva. Nekako ti to pride v meso in kri, kot temu rečemo, tako da tako na nivoju društva, kot tudi delovanje na nivoju Gasilske zveze Vojnik Dobrna. Ne vem, težko bi si človek predstavljal, da bi naenkrat mogel zaradi bilo kakšnih razlogov to prekiniti. Tako da mislim, da in upam, da bo to še teklo naprej. Gospod Drago Brecelj, mislim, da ste bili že kot pionir, torej kot fantek gasilec, a ne? Ja, tako kot je bilo navedeno v tem mojem, ko so me predlagali za strani tega našega društva, kako tudi organizacij v kraju. Res iz pionirskih let je to šlo skozi, tako da zgodovino društva je kar, kako bi rekel, tistim, ko sem jaz prišel kot pionir zraven, bilo zelo delovno. Takrat se tudi veliko tehnike od takrat naprej začelo nabavljati. Tu sta bila naša, res ne morem pozabiti na, žal že tudi preminulega, Gregorca Rafaela, ki je bil takrat eden glavnih, in Krnjavšek Ivana, ko sta to začela na Frankolovem z posodobitvijo, ko smo že rekli tole. Tako da jaz sem bil z dušo in srcem potem s temi mladimi leti naprej. No, tu so me tudi ostali potem pripeljali do tega, da sem tudi šel v določene izobraževanje po gasilski strukturi, pa da sem tudi bil poveljnik društva. No, žal zdaj sem predsednik še v tem obdobju. Zdaj, kako bi rekel, delamo tisto, kar nam je gasilcem pisano na kožo. Gotovo si danes brez gasilcev, brez gasilstva, brez takšnih krasnih fantov ne znamo predstavljati več vsakdanjega utripa. Glede na to, da ste pravzaprav prostovoljno društvo, da ste verjetno tudi vi žrtvovali svoj prosti čas, najbrž vsako prosto uro, ki je bila za gasilce. Ne? Ja, tu je zelo veliko drekanja. Samo če je to, tako kot smo gasilci, z dušo v srcu, da je gasilstvo, smo zelo povezani in če je dober tim, lahko tudi dobro delaš. Se vidite, da so bile na našem področju velike poplave pred leti, da smo slogi pomagali. Imeli smo tudi veliko v intervenciji. Tako da, če so v društvu dobro dela, potem tudi z veseljem prideti v dom, kaj postoriti, glede nabave, opreme, vzdrževanja, tako da skrbimo za napredek gasilstva. No, vsekakor morava povedati tudi, da delate pridno in vestno v krajevni skupnosti, Frankolovo. Ja, tudi v krajevni skupnosti, saj smo pod isto streho, tako da tam smo pač, kako bi rekel, ko je že prej gospod župan rekel, moramo vsi sodelovati, da je to, da je za napredek krajevne skupnosti. Gledamo tudi, da nekaj naredimo, tudi med seboj, da si pomagamo te tri krajevne skupnosti, ko smo Vojnik, Frankolovo pa Novo Cerko. Enkrat se nekaj, eni krajevni skupnosti naredi, drugič drugi, tako da kar veliko se naredi iz tega. Je pa tudi prostovoljnega truda, veliko vloženega zraven pri teh akcijah.
tako, da sta bila gotovo počaščena s tem srebrnim grbom občine Vojnik, ki sta ga dobila in gotovo bo našel tako čisto posebno mesto doma, ne? Ja, bo. Gospod Župan, vedno so pri vas priznanja, grejo vedno v prave roke? Ja, 100%. To pa sem prepričan, da. In še veliko je ljudi, ki bi si jih zaslužili, ampak smo pač tukaj tudi nekako omejeni. Ampak tudi še ni vseh dni konec, ne? Tako da še, ljudje še bojo tudi dobili tisti zaslužni priznanja. Definitivno je pa nabor potencijalnih prejemnikov že danes tako, da za naslednjih 5 let bi lahko napisali, kdo vse je še potreben, da dobi priznanje. No in nekako letošnji praznik vaše občine je bil morda tudi malo poseben zato, ker ste imeli enega zelo posebnega gosta. Sej pravzaprav vseh tistih 700 občank in občanov, ki je prišlo, je naredilo en tak lep pušljc, če rečeva, ne? Ja, letošnja prireditev je bila po moje oceni zelo lepa, dobra, prijetna. Vzrokov je bilo več. Ne? Najprej seveda, da je bilo veliko ljudi, ki je prišlo na to prireditev. Mislim, da jih ni še bilo toliko nikoli. Drugič, ker smo imeli tudi prejemnika Zlatega grba, ki je poseben, to je bil naš Benedikt Podergajs, ki je res zelo, zelo veliko društvih aktiv na različnih področjih. Mal pa tudi zato, ne? Ker smo prireditev nekako vezali na našo godbo na Pihala, ki je mogoče v pričakovanjih ljudi vzbujala sum, kako bo to izgledalo, a ne, pa so se potem fantje in dekleta zelo izkazali z točko, odnosno za celo prireditvijo, ki so jo speljali, tako da je bila glasbeno gledano ena zelo velika in kvalitetna taka šov prireditev. Imeli smo pa tudi gosta častnega predsednika republike, ki je počastil naše nagrajence, pa nas vse tudi z svojo prisotnostjo in je dal seveda tudi eno piko na i celi prireditvi, celemu slavju. Moram tudi omeniti, da nas je obiskalo 11 županov sosednjih občin, tako da moram biti vesel in hvaležen vsem tem ljudem, ki so si vzeli čas za to, da so prišli v Vojnik in predvsem izkazali čast našim nagrajencem, ker prireditev je zaradi nagrajencev. Gospod Čretnik in gospod Brecelj, gotovo imate zdaj tudi načrte za naprej, tudi gasilci. Vemo, da ste zdaj le pred kratkim vključeni v en mednarodni projekt, da je izobraževanje tudi tisto, na katerem veliko delate, a ne? Ja, mislim, da je ta projekt lahko, smo zelo veseli in zadovoljni, da je do te mere oziroma do te faze smo ga speljali, da lahko rečemo je v zaključni fazi, so že potekala izobraževanja, nabava, opreme, glede na to, da gre za mednarodni projekt skupaj med občino Vojnik, Gasilsko zvezo Vojnik Dobrna ter društvom Prezic z Hrvaške in pa občino Čabar. Na drugi strani pri nas gre za oziroma skupno to izobraževanje, letovali so otroci v Fažani. Kar se tiče tega materialnega dela, pa gre za v veliki meri za nabavo gasilske zaščitne opreme in pa za nabavo opreme za mladinske vaje in pa za mladino. Na hrvaški strani, če lahko tako rečem, pa gre za izgradnjo oziroma dokončanje večnamenskega doma oziroma gasilskega doma v društvu Prezid, s katerim je naše društvo tudi že skoraj 10 let pobrateno in ohranjamo in zdržujemo, bi rekel, lahko res pristne prijateljske odnose. No, gospod Čretnik je omenil izgradnjo doma, gasilskega doma v Prezidu. Vi v Frankolovem pa imate tudi zelo, ste prinesli fotografije, tako zelo lep, a ne, gasilski dom? Ja. Ta gasilski dom smo mi začeli prenovljati 2006. leta s temi fačadami, da smo potem prišli do prostora za večnamenski prostor, ki se v letošnji
obdobju zaključuje s tem prizidkom, kot se je videlo na naslednji fotografiji, se pa tudi že vidi tale prostor notri naš. To smo ga za pomočjo občine Vojnik iz proračunskih sredstev, kakor tudi tega prizidka, uredili, tako da načrtujemo v letošnjem letu otvoritev, je to prostor za cirka 130 ljudi, tako da bomo imeli lepo lahko ta predavanja na nivoju Gasilske zveze, pa tudi ostalih društev bojo lahko izvajali seminarje pa sestanke notri. No, na naslednji fotografiji je pridobitev iz leta 2012, novo gasilsko vozilo, to je tudi šlo iz proračunskih sredstev. To je vozilo Atego 1625, to je za prevoz moštva, tako da smo po kategoriji si ga nabavili. No, na naslednji fotografiji, ki jo imate, pa tudi vsako leto pripravljamo, zdaj že imamo 17. leto butaro. No, 2008. leta smo celo kandidirali za Guinnessovo knjigo, samo žal smo bili malo prekratki z financami in v tistem kratkem postopku nismo prišli do vpisa, samo do zabeležke smo prišli. No, v letošnjem letu nas je pa tudi obiskal naš škof iz škofije Cele, Lipovšek, in je tudi nam dal lep popotek, saj tudi vsako leto pripravljamo večji pirh, ki ga ponesemo pred cerkev, da se malo podružimo, tako da je to malo druženje društva in ostalih organizacij v kraju. Pestro, očitno pestro, tako kot ste rekli že med pogovorom v oddaji, je v občini Vojnik, v krajevnih skupnostih. Se res pripravljate na naziv pridobitve prostovoljstvo prijazna občina? Smo že, ste že? Dobili ta naziv, ne, občina prijazna prostovoljstvo v letošnjem letu, tako da jaz mislim, da je zasluženo, no, ker v bistvu poleg gasilcev, tako sem rekel, mi imamo 5 gasilskih društev samo v naši občini, imamo tudi Karitase, imamo Rdeče križe ob te območne organizacije, imamo en kup, bi rekel, tudi drugih društev, ki delujejo delno karitativno, kulturni prostor nekako v celoti pokrijemo, športni prostor, kot smo že prej rekli, tako da jaz kaj mislim... Kaj pa kultura? Kultura, mi imamo 3 društva kulturna, ne, vsake krajevne skupnosti, s tem, da oni imajo potem še svoje sekcije, ne vem, recimo v Vojniku je 11 sekcij znotraj kulturnega društva, tam praktično nekako potem se združijo, ker če ne bi bilo tega še bistveno več, ne vem, v Novi Cerkvi mislim, da so 3, v Frankolovom so 4 sekcije, mislim, da znotraj tega kulturnega društva, ampak jaz še vedno pravim, ne, vse to res občina malo podpre s financami, ampak to je malo. Vse tisto ostalo, kar je potrebno, dodajo člani teh društev, nekaj z prostovoljnim delom, nekaj pa tudi z osebnim financami, ker nobeno od teh društev ne bi prišlo do tega nivoja, če bi samo čakali pa sredstva, ki jih dobijo od občine, potem uporabljali. Ne. Tako da tu jaz mislim, da enostavno moramo v tej smeri iti tudi naprej. Gasilci so pa seveda posebno pomembni tudi, ker to je pravzaprav naša civilna zaščita. Ne. To je v bistvu edina organizacija, ki je opremljena in usposobljena v primeru nekih nesreč, da dejansko takoj priskoči na pomoč in pomaga. Mi imamo tudi štab civilne zaščite pa to, ampak edina tista vedno pripravljena udarna moč so pa naša gasilska društva in zato, ko mogoče kdaj kdo posumi ali pa podvomi, ali je potrebno skrbeti za opremo, ali res rabimo tuk avtomobilov pa tuk gasilskih domov, jaz sem prepričan, da jih rabimo. In če morda zaključimo tole naše nocojšnje druženje še s tem, da poskrbite tudi za to, da so vaše občanke in občani obveščeni o dogajanju, je tole vaše ogledalo, glasilo občine Vojnik? Ja, res je, ogledalo je naše občinsko glasilo, 5-krat na leto izide v taki tiskani verziji. Tu na tem zadnjem imamo klopotec, ki ga je naše društvo vinogradnikov postavilo letos v času priprave na trgatev. Imamo pa tudi spletno del ogledala, se pravi ta spletni medij mojaobčina.si, kjer pa poleg teh člankov, ki so tu,
praktično sproti spremljamo delo v naši občini. Praktično so vsi članki, ki so tu objavljeni, tudi tam se še več slikovnega gradiva, še več teksta. Lahko se pa pohvalimo, da glede na število prebivalcev je ta spletna stran najbolj obiskana v Sloveniji. In če smo zdaj kaj pozabili povedati, gotovo bodo našli tisti, ki bodo pobrskali po njej kaj zanimivega. Hvala lepa vsem trem za obisk v studiu in želim vam pri vajnem delu z gasilci in s tistim, kar imate radi, veliko uspeha še naprej. Vam, gospod župan, pa vse dobro pri županovanju, čim manj težav in ob letu osorej, nasvidenje. Hvala lepa za povabilo, za lepe želje, pa se vidimo leto ob sorej. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vam pa hvala lepa za pozornost in nasvidenje.